15 izjemnih glasbenikov iz Slovenije in širše Evrope, ki v vsakem nastopu pokažejo strast do glasbe in umetniško dovršenost. Spoštovani vsi, v imenu celotne ekipe Zavoda za turizem Šaleške doline se vam najlepše zahvaljujem, da ste prišli v našo družbo. In naj bo današnji večer sporočilo, kako glasba povezuje srca in ustvarja nepozabne trenutke, ki odmevajo v nas še dolgo po zadnjih tonih. In preden zaslišimo prve tone, vabim besedi še Matjaža Emeršiča, ki bo povedal nekaj več v današnjem večeru. Kot sem že povedala, uživajmo in lep, prijeten, čudovit večer nam vsem skupaj želim. Spoštovani poslušalkice in poslušalci na našem koncertu. V marcu smo izredno ponosni na naše pedagoške projekte. Namreč skozi zgodovino našega obstoja se je do sedaj izobrazilo okoli 800 mladih glasbenikov, ne samo iz Slovenije, ampak tudi iz Avstrije, Hrvaške, Srbije, Makedonije. Tudi v letošnjem letu smo imeli dve študentki iz Južne Koreje. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.